V okviru mednarodne okrogle mize o uporabi načel korporativnega upravljanja OECD v Sloveniji boste prvič v slovenščini šli dve temeljni deli OECD na področju upravljanja gospodarskih družb. Načela korporativnega upravljanja OECD in smernice OECD za korporativno upravljanje družb v državni lasti. Današnja okrogla miza je krasno pokazala, kje so pravzaprav prednosti in kje so pomanjkljivosti slovenskega sistema korporativnega upravljanja. In sedaj na vrhu je nedvoumno zahteva po transparentnosti, po preglednosti, povezano ali pa z roko v roki z zahtevo po zaščiti malih delničarjev. Kajti, če lahko koga kličemo poražene z dosedajšnjih postopkov, so to zagotovo mali delničarji skupaj s svojimi pravicami. OECD dela zelo intenzivno na načelih in smernicah upravljanja gospodarskih družb, ki predstavljajo pomemben element za makroekonomski razvoj, ki postaja zaradi finančne krize še toliko pomembnejši v današnjem času. Na današnjem srečanju na Gospodarski zbornici Slovenije sva z dr. Miranom Mejakom, predsednikom sveta Vseslovenskega združenja malih delničarjev, predstavila stališča in poglede našega združenja na stanje upravljanja družb v Republiki Sloveniji. Bili so navzoči številni predstavniki in predsedniki uprav pomembnih delniških družb v Republiki Sloveniji, kapitalske družbe, civilno-družbenih institucij, združenja članov nadzornih svetov in pa seveda predstavniki mednarodnih institucij, med drugim tudi organizacije OECD. Obiska misije smo bili prejšnji teden deležni tudi na sedežu VZMD, tokrat pa smo predstavili v širšem kontekstu v debati naše poglede in stališča, ki so v zvezi z stanjem na področju upravljanja družb v Republiki Sloveniji precej kritična. Pozdravljamo, da je ob tem družba Socius predstavila prevod principov in smernic upravljanja družb članov OECD in računamo, da se bo tudi s pričo slovenskega vključevanja v omenjeno organizacijo, ugledno mednarodno organizacijo, izboljšalo oziroma bolje normaliziralo stanje na področju upravljanja družb tudi v Republiki Sloveniji. Naše združenje je s tem v zvezi podalo konkretne predloge, ne samo ocene stanja, ampak tudi sprememb oziroma tistih potrebnih dopolnitev zakonodaje, kjer bi seveda dosegli izboljšanje na tem področju in razmere, kakršnih smo deležni, kakršnem smo priča v razvitih ekonomijah.